Tamburaški orkester Dobreč je znova poskrbel za glasbeni presežek. V dvorani osnovne šole Mirana Jarca so njegovi člani pripravili jubilejni koncert z naslovom 30-25-10. Tako so obeležili 30 let od ustanovitve, 25 let delovanja društva in 10 let vodenja orkestra pod taktirko Gregorja Zagorca. Polno dvorano so navdušili skupaj z Martinom Ravinec-Bohte. Srca se glas zakrade, što te nema, što te nema.
Mm-hmm.